Slovar pregovorov in sorodnih paremioloških izrazov 2023 obsega 400 iztočnic. V njem prevladujejo pregovori, naprimer ne hvali dneva pred večerom, so pa obenem predstavljeni tudi reki, ki se od pregovorov razlikujejo po manku vodila ali zakonitosti, naprimer beseda je dala besedo, vremenski pregovori, naprimer Elizabeta na belem konju pri jezdi, verovanja z ljudskim poimenovanjem tudi vraže, naprimer petek je slab začetek, splošno razširjeni in pomensko široki slogani, naprimer nazaj k koreninam in naprimer tudi antipregovori. Na šaljiv parodičen način preoblikovani pregovori, naprimer kdor čaka, se načaka, vendar samo ustaljeni antipregovori. Poleg tega pa slovar prinaša tudi nekaj manj poznanih žanrov, naprimer frazološke replike, ki sporočajo ustaljen odziv na točno določen tip dogodka ali izjavo, naprimer do poroke bo že dobro ali aja se po noči na izjavo oziroma vprašanje aja. Slovar pregovorov in sorodnih paremioloških izrazov je prvi paremiološki slovar za slovenščino in obenem prvi specializirani frazološki slovar, ki je nastal s pomočjo korpusne analize in anket med govorci slovenščine. Vsaka iztočnica v slovarju je predstavljena z osnovno slovarsko obliko izraza, ki je v rabi najbolj pogosta, tipom izraza oziroma paremiološkim žanrom, naprimer pregovor, rek, antipregovor. V sodobnem gradivu izpričanimi variantami, če izraz ima variante, pomensko razlago in zgledi iz sodobnih besedil. Slovarski sestavek prikazuje tudi z iztočnico pomensko povezane izraze, če so ti v slovarju že predstavljeni. Naprimer, mala žaba daleč skoči pri strupi v majhnih stekleničkah. Slovar pregovorov in sorodnih paremioloških izrazov je nastal z analizo gradiva jezikovnih korpusov slovenščine, ki vključujejo obsežno število pretežno knjižnih, različnih besedil sodobne slovenščine od 90. let prejšnjega stoletja dalje. Pri nastanku slovarja pa sem uporabil tudi podatke, ki sem jih zbral z anketiranjem govorcev v več obsežnih in nekaj manjših anketnih raziskavah. Prednostno tako v slovar uvrščam pregovore in sorodne izraze, ki so bili v anketi v okviru doktorske dizertacije določeni kot najbolj poznani med slovenskimi govorci, po drugi strani pa tudi manj znane, a v sodobni rabi prisotne izraze, posebej, če konkreten izraz zaradi strožjih meril glede pogostnosti ne bo mogel biti predstavljen v slovarju slovenskega knjižnega jezika 3. izdaja, pri kateri tudi sodelujem. Vabim vas, da si slovar ogledate in ga uporabljate. Hvaležen pa bom tudi za pripombe, ideje ali dodatne podatke o izrazih, ki so v slovar vključeni. Hvala.